Jeleno Dimitrijevič pa smo vprašali, zakaj je pomembno, da prav v tem času krepimo področje ledvic, nadledvične žleze, mehurja in reproduktivnih organov. Ja, težave, ki jih povezujemo s tem delom, so v bistvu marsikatere in zaradi tega je treba krepiti ta del. Posebej zdaj, ko smo v času november, jesenje, prihaja zima po tradicionalni kitajski medicini, tam že od novembra naprej se začne obdobje zime. To je tudi obdobje elementa voda, kjer sodijo tudi ledvice, reproduktivni organi, mehur, sečevodi in tako naprej. In zaradi tega je zelo pomembno, da se tudi pravilno pripravimo skozi celotno zimo, da okrepimo ta del, predvsem zaradi tega, ker moramo biti bolj spočiti, ko pride sama pomlad, ko je bolj intenzivno tudi razstrupljanje telesa. Tudi zaradi vseh ostalih organov, ki so nekako povezani z našimi ledvicami, to so tudi jetra, pljuča, tudi endokrini sistem, se pravi celoten tudi hormonski sistem, žleze z notranjim izločanjem. Tudi recimo zdravje naših kosti je odvisno od zdravja tega predela, pa tudi zob, hkrati pa seveda tudi vseh organov, ki so v tem predelu, kot sem že omenila, sami reproduktivni organi, tudi prostata pri moških in tako naprej. Ja, in katere so te težave povezane z elementom vode po kitajski tradicionalni medicini? V bistvu vse težave, ki so povezani pravzaprav s temi organi, ki so ključni v tem predelu. Predvsem različne težave z ledvicami, seveda z nadledvično žlezo. Danes vemo, kako je ta sindrom izgorelosti dosti pogost, zaradi tega, ker se preveč dela in so ljudje veliko pod stresom. Različna vnetja, mehurja recimo so dosti pogosta, neplodnost, endometrioza, policistični jajčniki, težave tudi s ščitnico posledično, težave s koleni, zobmi, z ušesi. To je vse lahko tudi povezano s tem stanjem tega predela. Tudi zaradi te povezave z jetri pa pljuči so lahko tudi deficiti na področju teh organov. Tako da je veliko težav, ki jih lahko povežemo s tem predelom in tradicionalna kitajska medicina želi, da je ta del najbolj okrepljen, predvsem zaradi tega, ker je to področje naše vitalne energije. Se pravi, tudi se rodimo z različno vitalno energijo, ki je prav shranjena v tem predelu in jo skozi moramo okrepiti, če želimo ohranjati zdravje celotnega telesa. To so glavne stvari. Jelena, kaj pa nam pri tem lahko pomaga? Ja, pri tem nam seveda lahko pomaga pravilna prehrana. Pri ledvicah to pomeni, da ne smemo uživati mrzle hrane. Tudi vodo, ki uživamo čez dan, mora biti topla. Če smo recimo izjemno suhe postave in imamo premalo vitalne energije, potem zjutraj ne uživamo tople vode z limoninim sokom, kar je ponavadi ena taka navada, ampak to počnemo takrat, ko je aktiven meridian ledvic, to je med 5. in med 7. uro popoldne. Takrat dodamo poleg tistega limoninega soka še en ščepec morske soli in na tak način tudi krepimo biopotencial naših ledvic. Hkrati seveda je tukaj hrana, ki je take temne, vijoličaste ali črne barve, se pravi različno jagodičevje, zdaj v tem času ni najbolj aktualno, ampak recimo, da smo bolj pozorni tudi na to, ko so. Potem recimo različni fižoli, ker tudi sama oblika spomina na ledvice. Posebej naj damo poudarek tistim, ki so recimo črne barve, črni fižol pa črna leča. Tudi recimo živila, ki vsebuje več silicija, so izjemno koristna za naše ledvice. To so recimo proso od samih žit, ampak čim več koprive treba pojesti, tudi recimo kakšnih čajev, recimo čaj iz ovsa, presličin čaj, izvaja tudi kakšne kopeli, recimo iz preslice, ki tudi potencirajo ta biopotencial samih ledvic. Hkrati od zelenjave in sadja je to različno sadje, razen jagodičevja, tudi kakšno jabolko, recimo potem v poletnem času, recimo kakšne lubenice. Hkrati pa recimo od zelenjave veliko temno-zelene listnate zelenjave, brokoli, cvetača, koromač, različne čebule so fantastične in ne smemo pozabiti na alge. Užitne alge, posebej algo kelp, hkrati pa tudi recimo spirulina, klorela, od začimbic, kakšen žafran je izjemno dober, peteršilj, odlično, tudi kot kakšen sok iz peteršila in tako naprej. Pa seveda uporabljati tudi kakšne dodatke, ki krepijo to območje. Tukaj govorimo recimo o siliciju, ki ga ne dobimo dovolj iz hrane, čeprav ga najdemo v dosti različnih živilih, ampak recimo kot v obliki kakšnega organskega tekočega silicija, ki bo še dodatno okrepil to področje. Poleg prehrane, ki je, pravim, sem rekla, topla, polnovredna, dobro prežvečena, zvečer pa ne uživamo recimo
nikakršnih žit in sadja, sladkarije tudi niso tako dobrodošle za naše ledvičke, tudi ne veliko živil živalskega izvora, ne mleka in mlečnih izdelkov in ne poznih večerij. Drugač pa se lahko tudi moksamo, to je en tak dober način, da okrepimo ta del, se ne ukvarjamo s takimi intenzivnimi vajami, čez zimo smo radi, ne vem, recimo na kakšni jogi, tai čiju, qigongu, ampak ne tečemo maratonov in tako naprej. To je tudi odvisno od same konstitucije. Veliko je stvari, ki nam pri tem lahko pomagajo, je treba bolj celostno vzeti zdravljenje ali recimo podporo tem energetskem sistemu.